spoštovane, spoštovani, po nekaj odmora od ligaškega nogometa zaradi reprezentančnih obveznosti je zdaj znova z nami prva liga Telemach. Ikve Mesi, Karničnik, Karničnik v sredino, priložnost za Matka, blokiral je. Eden najnevarnejših ob prekinitvah, seveda pri Celjanih. Zec je prišel do strela, obramba, potem pa Matko. Po odbiti žogi, 1-0, 15. minuta, Celjani, rekel bi, zasluženo do vodstva. Predložek Popoviča, nepazljiva je bila gostujoča obramba. Zec je prišel do relativno neoviranega strela z glavo. Popovič, Karničnik. Karničnik in pred njim Marković, Karničnik, Bobičanec, dovolj prostora za strel, Bobičanec, odličen poizkus za las. Krasen prodor Karničnika, Karničnik, še vedno Karničnik, dvojna podaja z Ikve Mesijem, Karničnik, Karničnik pred vrata in samo kot na koncu za Celjane. Kot za Celjane, za Popoviča, Popoviču igrana kombinacija, Bobičanec, bombo, Velič brani z golno v kot. Mario Čuječ pa Šošić proti Markoviču. Še vedno Stipo Marković, Nuhanović, Anlandu. Znova Nuhanović, Nuhanović, Šošić ima priložnosti, 1-1. Mačić, Šošić, Radomljani pa v 50. minuti do izenačenja na stadionu Zdežele. Preveč, preveč prostora so tule Celjani pustili Šošiću, njegov tretji gol v sezoni. Dva sveža ofenzivca je pravzaprav zdaj v igro poslal Oliver Bogatinov, tule pa priložnost za Celjane. Za Bukovnik prestregel je podajal Nuhanovića in tule zdaj priložnost za Matka, kaže, da brez ofsajda Matko strelja in še enkrat Velič. Za Bukovnik Popović. Zdaj je nekoliko razrečena obramba gostov, Popović, Popović proti Bobičancu, Bobičanec in še enkrat Velič. Ena težka tekma, bilo je vroče, ampak imeli smo svoje priložnosti, nismo izkoristili, jaz sam sem imel še eno, tako da, kako bi rekel, odigrali smo dobro tekmo, ampak nismo izkoristili te priložnosti, kaj smo imeli, na to dobili en glup gol in na koncu počeli samo s piko. Ampak vendarle se je nekako zdelo, da je šla žoga prepočasi, da vseeno nekako ni steklo. Rekli ste, da ste odigrali dobro tekmo, ampak s tribune je vendarle zgledalo vse skupaj preveč počasi, da bi lahko ugnali tako žilavega tekmice. Ja, mogoče je zgledalo vse počasi, ampak imeli smo priložnosti. Na koncu se igra za gole. Jaz mislim, da smo jih danes imeli, da zabijamo. Na koncu se šteje rezultat. Odigrali smo, ko ste rekli, s tribune zgleda mogoče malo počasnejše, ampak priložnosti so bile. Zdaj vas čakata dve zelo zahtevni preizkušnji, četrtek Olimpija pokal, potem že ponedeljek Murska Sobota, kjer se bo odločalo tudi o kakšnih evropskih vozovnicah. Ja, sigurno. Prvo zdaj tekma z Olimpijo. Vsi vemo, da ciljamo na to pokalno lovoriko in gremo v Ljubljano zmagati. Po Olimpiji bomo pa razmišljali v Muri. Uroš Korun, nadaljujete s pridnim zbiranjem točk v tem pomladanskem delu sezone. Danes točka v Celju. Verjetno ste zadovoljni. Ja, sigurno smo zadovoljni vsako točko, ki jo lahko dobimo. Zdaj vemo, da ta boj za obstanek bo trd do konca. Tako da mislim, da vsaka točka nam bo pomagala. Dan tekma izjemno težka, vedeli smo, kaj nas čaka. Celjani, super ekipa, nekak so imeli večjo posest. Izjemno nevarni so tudi spregenitev, z katerega so tudi zadel. Ampak jaz mislim, da smo danes zasluženo izvlekli točko.
Ja, danes ste bili tudi precej oslabljeni. Zdaj v naslednjem krogu pa vas čaka Gorica, to je ena od teh res pomembnih tekem v boju za obstanek. Ja, seveda, oni so pač direktni konkurent. Zdaj zavedamo se, da te tekme nekako štejejo dvojno, tako da jaz mislim, da bo iz naše in iz njihove strani velika borba. Jaz mislim, da se zavedamo oboji, kaj nam prinaša ta tekma naslednja in zdaj se dobro spočiti, super pripravljeno tekmo in če bomo igrali podobno kot danes, jaz sem optimist. Uroš, povejte nam, kaj se je zgodilo, kaj je tisti poglavitni razlog, da Radomlje v tem delu sezone izgledajo tako drugače kot v prvem delu? Mislim, to je težko odgovoriti. Zdaj, vemo, da vsaka tekma se lahko obrne ali pozitivno ali negativno. Zdaj, prvi del je res, so bile tekme, ki smo igrali dobro, pa nekako nismo mogli zadeti, neka žoga nas je presenetila, dobili gol z lahkoto, tako da jaz mislim, da zdaj se je pač to malo obrnilo v našo stran. In zdaj ne bom preveč pameten, ampak pustimo, da se nadaljuje tako. Oliver Bogatinov, čestitke za točko. Verjamem, da ste z njo zadovoljni predvsem tudi zato, ker ste bili kar precej oslabljeni. Ja, zadovoljni s točko. Ekipa Celjano so po moje neki oceni izredno močna ekipa z veliko kakovosti. Tudi sama tekma je to pokazala na igrišču. Smo trpeli, ampak na koncu tudi z neki dobre obrambami Veliča osvojili točko tu v Celju. Nekako zanesljivo se zdi, da ste osvojili točko, kljub temu, da so domačini sicer imeli še nekaj priložnosti, ampak se vam zdi, da je bil pritisk domačih oziroma, da ni bil tako močan, kot ste morda tudi sami pričakovali? Ne. Mi smo bili prisiljeni v to, da se branimo v zadnji tretjini tekme. Končali smo celo z štirimi branilci v polju tekmo. Mislim, da v te poteze so nas prisilili domačini. Oliver, tule v Celju je danes lepo posijalo sonce, tudi vam sije sonce v prenesenem pomenu to pomlad oziroma v tem delu sezone, zdaj pa vas čaka Gorica, ena pomembnejših tekem v tem osnovnem cilju, ki ga imate. Ja, 8 kvalifikacijskih tekem, ena je za nami. Jaz lahko štejem, da je to bonus točka za nas v tem, da v tekmovanju za obstanek v ligi, Gorica pa šteje dvojno. Tu pa ni pardona. Roman Pilipčuk in Darjan Matič, končanje obračun torej z Radomljani, 1-1, delitev točko, osvojili ste točko, vsaka je seveda pomembna v boju za Evropo, ampak ali ste s tem rezultatom zadovoljni? Každa je očko, važno je, kako bo se za mesta na Eurokupah, no biti dovoljni se te, da ste dostatečni. Konečno, nedovoljni rezultatom i opet то же самое, два момента во втором тайме. Такие моменты надо забивать. Если мы тут на таком уровне не забиваем, как мы можем говорить о Лиге Европы? Seveda nisam zadovoljen. Da je tujem v drugom počasu, če take dve lepi priložnosti na tem nivoju ne zadanemo, kako pol se lahko pogovarjamo o Ligi Evrope. Ampak verjetno bo potrebno ekipo hitro zdaj osvežiti, v četrtek vas čaka pokal z Olimpijo, potem ponedeljek še zelo pomembna tekma za Evropo z Muro. Kako se zdaj konsolidirati nekako za ti dve tekme? V četvrtek če možno igra na kubok z Olimpije, pa tom srazu ponedeljnik Mura, kak gotovice k tem dvom igram. Takže standardno budemo gotovice, tam 5-dnevni cikl budemo gotovice, tam še 5-dnevni cikl. Tako bom gotovit se. Normalno, kot do zdaj. Imamo zdaj 5-dnevni cikl do te tekme, potem je 3-dnevni, tako da normalno, kot do zdaj.